Pozdravljeni. Na vrsto je prišla že velika nagrada Kanade in tudi tokrat si bomo v uvodnem prispevku pogledali vse značilnosti ter zanimivosti, še preden se bodo aktivnosti na progi pričele. Kot običajno bo tudi tokrat uvodni prispevek k veliki nagradi Kanade razdeljen na 3 med seboj dobro ločene dele, kjer si bomo v prvem ogledali, kaj se je zanimivega zgodilo na lanski dirki za veliko nagrado Kanade. V drugem se bomo ustavili pri značilnostih proge in seveda v tretjem bomo nekaj minut porabili tudi za vremensko napoved. A začnimo seveda s tistim, kar se je zanimivega na progi zgodilo lani. In tu je treba najprej poudariti, da lanska velika nagrada Kanade je bila čisto drugačna od one, ki jo bomo spremljali letos. Letos imamo tu sprint. Lani je bila to navadna dirka, ki je bila tudi po koledarju umeščena drugače. Velika nagrada Kanade v sezoni 2025 je bila 10. od 24. Letošnja je 5. Seveda z 2 dirkama, ki sta predtem odpadli. A to ni toliko važno. Po mojem skromnem mnenju je bila velika nagrada Kanade v lanski sezoni verjetno ena izmed najboljših, najbolj zanimivih dirk. In kaj smo videli tako zanimivega? Prvič, Mercedes je tu pokazal, da ima svoje kvalitete. Že na samih kvalifikacijah je George Russell zasedel prvo štartno mesto. In to še ni vse. Dirko je tudi zmagal. In to je bila v sezoni 2025 prva zmaga za tovarniško ekipo Mercedesa. Za njim je seveda ciljno črto prečkal Max Verstappen. Ampak zanimivo je bilo, kdo je bil na 3. mestu. Andrea Kimi Antonelli je prvič prišel na zmagovalni oder in tako postavil enega izmed mnogih rekordov, ki jih drži. Ampak verjetno to ni tisto, kar je najbolj ostalo v spominu nam navdušencem. Verjetno se vsi bolj kot zmagovalca spomnimo onega trka med Landom Norrisom ter Oskarjem Piastrijem. Piastri je dirko na koncu končal kot 4., ampak Lando Norris je vsaj po mojem očitno kršil tisto, kar so kasneje imenovali papaja pravila. In tu seveda se lahko začnemo spraševati, kdaj so veljala ta pravila in komu so z njimi šli bolj na roko. A pustimo sedaj to, da si bomo bolje predstavljali. Kljub temu, da je bil Oskar Piastri na koncu v navednicah le 4., je povečal prednost pred Landom Norrisom. Za njima je bil Max Verstappen, ki se je začel približevati, ampak bil še daleč zadaj. In tu velja poudariti še neko zanimivost. Prav na veliki nagradi Kanade je tovarniška ekipa Mercedesa prišla na 2. mesto med konstruktorji. A ne smemo mimo neke točke, ki se mi zdi iz vseh teh zgodbic očitna. Če v Miamiju smo dejali, da
proga ni bila pisana na kožo Georgeu Russellu, lahko tu v Kanadi z gotovostjo trdimo, da bo situacija obratna in od njega pričakujemo veliko. Ampak sedaj poglejmo si skupaj, kakšne so lastnosti proge. Kot sem že v preteklosti mnogokrat dejal, proga Gila-Villeneuva je nekaj posebnega. Že iz samega tlorisa vidimo, da pravzaprav tehnično ni zahtevna, ampak ima ogromno ravnin in dokaj malo zaviralnih točk. In tu letos prvič bomo lahko videli, kako so delovali ti ukrepi proti klipingu, kar si bomo malce bolj podrobno pogledali v nadaljevanju. In zagotovo zgodba, ki smo jo videli na primer na progi v Miamiju, se tu v Montrealu ne bo ponovila. A najprej si oglejmo znano tabelo Pirellija, kjer je prva točka, na katero vas moram opomniti, tisti izbor samih pnevmatik. Ker nimamo več mešanice C6, je izbor nekako logičen, C5, C4 in C3. In kot sem vam že malce namignil, letos v Kanadi imamo sprint. Zato je tudi dodelitev posameznih mešanic drugačna od običajne. A to, verjamem, vam je že dobro znano. Če si sedaj pogledamo tiste lastnosti proge, bomo ugotovili, da pravzaprav je, kar se tiče pnevmatik, zadeva izjemno enostavna. Imamo pospeševanja in zaviranja, drugega skorajda nič. Torej, pospeševanje ima vrednost 4, zaviranje ima vrednost 5. Stres, ki ga čutijo pnevmatike, je povprečen, torej 3. Imamo abrazivnost asfalta, ki ima vrednost 1, oprijem asfalta 2 in bočne sile vrednost 1. Ker gre za progo, ki jo postavijo samo za veliko nagrado, je tudi evolucija skozi vikend na tisti najvišji vrednosti. In tu bi vas rad spomnil še na neko malenkost. Krog je tu dolg 4461 metrov, kar se bo mnogim zdel nepomemben podatek. Ampak zapomniti si moramo, da je krog relativno kratek. Namreč velika nagrada bo trajala 70 krogov, kar pomeni večja možnost za gnečo, še posebej sedaj, ko imamo 11 ekip. In tudi na to bomo morali misliti, ko bomo razmišljali o številu postankov. Ampak tu sedaj, preden se spustimo v globlje razmišljanje, si oglejmo tista dva, vsaj po mojem, izjemno pomembna podatka. Previsni kot in minimalni tlak. Previsni kot v sezoni 2026 je enak lanskemu. Minus 3,25 na prednji osi in minus 2 stopinji na zadnji osi. Bistveno bolj zanimiva je situacija pri tlaku. Tlak na prednji osi je letos določen na 25,5 funtov na kvadratni palec oziroma 26 funtov, ko se pnevmatika ogreje. Ampak zanimivo je, da na zadnji osi imamo vrednost določeno na 26 funtov oziroma 26,5 funtov na kvadratni palec. Kar je že samo po sebi malce drugačno od običajnega. Namreč tlak na zadnji osi je običajno nižji od onega na prednji osi. In če to sedaj primerjamo z lanskimi vrednosti, na prednji osi smo imeli 23,5 funtov na kvadratni palec, na zadnji osi pa 20,5 funtov na kvadratni palec. Kar nam kaže,
tisto, kar smo videli že v preteklih velikih nagradah, torej ta dvig tlaka navzgor, ampak ne smemo pozabiti, da v lanski sezoni je tlak določil 3 funte na kvadratni palec višjo vrednost na prednji osi. Sedaj se je zadeva obrnila. Ampak govorili smo o tem, da je proga Gilles Villeneuva malce drugačna od ostalih. Prvič, tu lahko vidite prikaz, kako bo dovoljena poraba energije v tistem električno-hibridnem delu. Vidite lahko, da tam, kjer je proga označena z modro, pomeni, da bodo lahko uporabili 350 kilovatov. V območju, ki je označeno z rdečo, bo ta padla na 250 in tam, kjer je poudarjeno z belo črto, samo 150. Zaradi varnostnih razlogov, kot vam je zagotovo jasno. Govorili smo o tem, da so tu v lanski sezoni uporabljali pnevmatike C6, C5 in C4. Ker je bila razlika med C6 in C5 v bistvu minimalna, so jo letos izključili iz izbora. Zato so pri Pirelliju sem pripeljali C5, C4 in C3, kar bo pomenilo, da bodo ekipe imele na razpolago 3 v bistvu različne mešanice, ampak sam ne vidim kakšne potrebe po več kot enem postanku. Degradacija bo skorajda nična. Zakaj lahko to trdim? Če si pogledate tu simulacijo temperature pnevmatik skozi celoten krog, vam bo takoj jasno. Vidite, kako malo točk je na celi progi, kjer se temperatura pnevmatik za malenkost dvigne, ampak ne pride do nekih ekstremov. In ker je degradacija pnevmatik povezana z nihanjem temperature, vam je jasno, da tu kakšnih velikih težav ne bo. Ampak ne smemo se pustiti presenetiti, kajti vremenska napoved je zanimiva. In tu je treba najprej poudariti, da pred začetkom vikenda, posvečenega veliki nagradi Kanade, bodo imeli v Montrealu tukaj visoke temperature, tam okrog 30 stopinj. Ampak prav za vikend bodo temperature zraka strmo padle. V petek bo sončno, temperatura zraka se bo gibala med 7 in 18 stopinj Celzija in možnost kakršnih koli padavin bo skorajda enaka nič. V soboto se bo že malček začelo spreminjati. V glavnem bo sončno, ampak lahko se bo pokazal kakšen oblak na obzorju. Temperatura bo sicer malce višja, tam med 9 in 19 stopinjami Celzija in možnost dežja ali kakršnih koli padavin bo lahko tam okrog 10-15 odstotkov. Vsaj tako pravijo nekatere vremenske napovedi. Predvsem med kvalifikacijami za samo dirko bi bila možna kakšna krajša blaga ploha. Ampak tisto, kar je najbolj zanimivo, je vremenska napoved za nedeljo. Tu lahko vidimo že na grafiki, da je možnost padavin dokaj visoka. Temperature se bodo gibale med 10 in 16 stopinjami Celzija, medtem ko predvidevajo temperaturo asfalta tam okrog 25 stopinj Celzija. Možnost padavin je predvidoma okrog 60 odstotkov. Torej, na izjemno nevarni hitri progi bomo lahko videli tudi dirko po mokrem asfaltu, kar bo še dodalo kakšno točko nepredvidljivosti vsemu tistemu, kar smo našteli do sedaj.
A kot običajno gre le za napovedi. In kar se tiče našega uvodnega prispevka, je to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.